Lepo pozdravljeni. Poslanci na izredni seji odločajo o tem, ali bo Janez Poklukar postal novi minister za zdravje. Premier Janez Janša je ob začetku seje izpostavil dosedanje Poklukarjeve poklicne uspehe. Kot je dejal, je v svojem dosedanjem delu postavil visoke standarde in izkazal visoke vodstvene kompetence. Je tudi odličen poznavalec slovenskega zdravstvenega sistema. Kandidat za ministra za zdravje Janez Poklukar si lahko obeta podporo koalicije. Poslancev. V predstavitvah stališč so v SDS, SMC in NSI izpostavili njegovo poznavanje zdravstvenega sistema in izkušnje s kriznim vodenjem. Med nalogami, ki ga čakajo na čelu ministrstva, pa so med drugim našteli obvladovanje epidemije in krajšanje čakalnih dob. Potem, ko je prišlo do neuspeha Karla Erjavca pri glasovanju glede nezaupnice vladi in glasnih očitkov v javnosti, da ga pri želenem projektu niso podprli niti vsi lastni poslanci, je postalo jasno, da stranko Desus čaka zelo resen premislek, kako naprej. Poslanec Desusa Ivan Hršak je prekinil nekajmesečni molk in za oddajo Planet 18 na Planet TV povedal, da so razmere v stranki slabe. Izstop iz vlade in sodelovanje v tako imenovanju koalicijo ustavnega loka pa označil kot napako. Danes je sicer namenil pogovor poslancev Desusa Ivana Hršaka in Branka Simonoviča s predsednikom stranke Karlom Erjavcem. Jutri sledi vrh stranke, kjer zna biti izjemno burno. Povsem mogoča je namreč opcija, da poslanci prestopijo v samostojno poslansko skupino in da pride do izključitve Jožeta Podgorška, ki trenutno v vladi zaseda mesto kmetijskega ministra. V povezavi z dogajanjem v stranki Desus se je oglasil tudi premier Janez Janša in poudaril, da cilj Kula in Erjavca nasploh ni bila sestava nove vlade, temveč uničenje stranke Desus, ki je postala preveč suverena. Zato želijo njihove glasove preliti v stranki SAP in SD, je prepričan Janša. Ponedeljek so v Sloveniji po vladnih podatkih opravili 4369 PCR testov in potrdili 899 okužb z novim koronavirusom. Delež pozitivnih testov je bil 20,6-odstoten. V bolnišnicah so zdravili 567 covidnih bolnikov, med njimi jih je bilo 107 na intenzivni negi. Kot dan prej je tudi v ponedeljek umrlo 8 bolnikov s COVID-19. Sedemdnevno povprečje števila potrjenih okužb znaša 767 in se v primerjavi z dnevom prej, ko je bilo 744, nekoliko povečalo. V primerjavi z nedeljo je bilo v ponedeljek v bolnišnicah 17 bolnikov s COVID-19 manj. Številka se je približala tisti iz sobote, ko so v bolnišnicah zdravili 566 covidnih bolnikov. Na intenzivni negi so bili v ponedeljek 3 bolniki več kot dan prej, iz bolnišnične oskrbe pa so jih odpustili 62. Predsednik koalicijske SMC in gospodarski minister Zdravko Počivalšek je na nekaj medijev naslovil zahteve za popravek navedb v zvezi s poročilom računskega sodišča. Ob tem je na Facebook profilu zapisal, da ima dovolj leži in manipulacij v zvezi z omenjeno zadevo, zato bo vložil tudi tožbe proti medijem, ki jih širijo. Na svoj profil družbenega omrežja je ob tem zapisu prilepil še fotokopije zahtev za popravo objav na spletnih portalih 24ur.com, RTV Slovenija in necenzurirano.si. Počivalšek je hkrati zavrnil, da bi bilo iz predloga revizije računskega sodišča razvidno, da je imelo njegovo ministrstvo ter s tem on sam ključno vlogo v poslih z dobavo zaščitne opreme med prvim valom epidemije. Kot je zatrdil, je bilo ministrstvo zgolj eden izmed deležnikov, ki so sodelovali v postopku dobave zaščitne in medicinske opreme. Po njegovem tudi ne drži, da niso imeli nobenih pristojnosti v postopkih nabav zaščitne in medicinske opreme, saj jim je bila ta dodeljena na podlagi vladnih sklepov, ki so omogočali nabavo opreme. Zunani minister Anže Logar bo v ponedeljek na Brdu pri Kranju gostil srečanje zunanih ministrov C5, ki jo poleg slovenskega zunanjega ministra sestavljajo še zunani ministri Avstrije, Češke, Madžarske in Slovaške. Namen srečanja bo predstavitev slovenskega predsedovanja Svetu Evropske unije v drugi polovici leta. Kot napovedujejo na MZZ, bo namen srečanja predstavitev prednostnih nalog slovenskega predsedovanja Svetu Evropske unije s poudarkom na krepitev
krepitvi odpornosti in Zahodnem Balkanu ter izmenjava informacij in načrtov v zvezi s sprejemanjem ukrepov za omejevanje širjenja novega koronavirusa. Ministri bodo izmenjali mnenja tudi o drugih evropskih in mednarodnih temah, kot so čezatlantski odnosi, odnosi Evropske unije s tretjimi državami ter prihodnji odnosi med Evropsko unijo in Združenim kraljestvom, so danes sporočili iz ministrstva. Poglejmo še vreme. V višinah k nam v anticiklonu doteka zelo topla in suha zračna masa, ki vsebuje tudi nekaj saharskega puščavskega prahu. Nad Ljubljano je bilo zjutraj med 1100 metri in 1500 metri nadmorske višine 10 do 11 stopinj Celzija. Sonce bo po nižinah močno ogrelo zračje in ponekod se bo lahko segrelo celo nad 20 stopinj Celzija. Jutri bo jasno, v notranjosti Primorske bo pihala šibka burja. Tudi v četrtek in petek bo jasno, ponekod na severovzhodu bo zjutraj možna kratkotrajna megla. Čez dan bo še zelo toplo. Nad Alpami, Balkanom in severnim sredozemljem se krepi območje visokega zračnega tlaka. S šibkimi severovzhodnimi vetrovi nad naše kraje doteka zelo topel in suh zrak. Draga gledalka, spoštovani gledalci, hvala za pozornost. Ostanite v naši družbi še naprej. Lepo pozdravljeni.